poved, rezultatsko, rekel, kot neka posledica dobre vsebine na igrišču v obeh segmentih igre. Jaz si želim, da seveda, ko žogo pridobimo v svoje noge, da hitro iščemo poti do nasprotnikovega gola, hkrati pa, ko izgubimo, da smo pripravljeni tisto umazano delo narediti do konca in da z neko kolektivno energijo pridemo do situacij, ki jih bomo pred golom reševali, in seveda ne more biti drugače, kot da razmišljamo samo o zmagi, ampak to prihaja preko kvalitete v nogometni vsebini. Rezerve so vedno prisotne, tudi za ekipe, ki so na najvišji možni ravni. Mnogo segmentov je, kjer se moramo izboljšati. Dominantni je ta reakcija po izgubljeni žogi oziroma po osvojeni žogi, da smo bistveno hitrejši v teh prehodih in v organizaciji na igrišču, v postavitvi igralcev, da spoštujemo malce bolj cone, v katerih smo postavljeni. To sta zame dva faktorja. Dodamo pa še ta mentalni, ko moramo biti bistveno boljši v dvobojih, ker trenutno je ta odstotek dobljenih dvobojov ena na ena še prenizek in moramo več žog oduzemati v nogah nasprotnika.